Zdravo. Zdravo. Tovariši in tovarišice, danes, ko smo že slišali, smo se zbrali, da obeležimo Dan borca, 4. julij. Praznik, ko se spominjamo dne, ko je bila na ravni cele Jugoslavije sprejeta še uradna politična odločitev na ravni komunistične partije Jugoslavije o oboroženi splošni ljudski ustaji proti sovragu. Na današnji dan obeležujemo tudi ustanovitev naše krovne republiške organizacije, Zveze združenj borcev za vrednote NOB Slovenije, leta 1948. Tako kot mnogokrat do tedaj in mnogokrat še do današnjega dne, so birokratske sile iz tujine takrat želele našemu narodu preprečiti, da je bil gospodar na svoji zemlji. In znova se je tudi pojavila vojaška grožnja. Borih 43 let po ustanovitvi Slovenske zbore, Zveze borcev, je na žalost v celotni naši domovini, Jugoslaviji, slavila protirevolucija. Ta je k nam zanesla kapitalizem in trpljenje. V letih po njem nam sluge kapitala, ki jim nekateri pravijo poslanci, korak za korakom rušijo družbene in politične pridobitve, za katere so naši dedje skovali temelje v ognju in krvi narodno-osvobodilnega boja. Posledice kontrarevolucije posebej negativno vplivajo na mojo generacijo in generacije, ki se šele oblikujejo. Protirevolucija je nam mladim vzela prihodnost. Birokratska, evroliberalna politika v svojih nederih, tako kot liberalizem, še vsakič do sedaj, goji fašistično kačo, ki bo vsak čas svet znova zapeljala v temo. Zato se mladi združujemo v edini nacionalni mladinski antifašistični organizaciji, Mladih za vrednote NOB Slovenije. Mladinski organizaciji pri Zvezi združenj borcev za vrednote NOB Slovenije, pri ustanovitvi katere je bil ključen naš tovariš Janez Stanovnik, oče naroda. Tako smo mi mladi rojeni na samem repu 20. in v začetku 21. stoletja. Tri generacije oddaljeni od NOB, še vedno neločljivo povezani s protifašističnim bojem naših dedov in pradedov. Mladi se še kako zavedamo grožnje, ki jo našemu svetu predstavljajo nove oblike fašizma in ki jim pot utirajo nove oblike birokratizma in liberalizma. Svet, kjer tehnološka orodja izpodrivajo pristen osebni stik za ceno našega zdravja. Svet, kjer je vedno več ljudi, ravno v pomoči te tehnologije, zaprtih v mehurčke enakih mnenj, kjer se šteje za prekršek, če že omeniš, da je možno svet spremeniti na bolje. To ni svet, v katerem si želimo graditi našo prihodnost. Zato vlagamo vse napore, da preprečimo to pomračitev. Žal se na vsakem koraku soočamo z mnogimi ovirami, tudi izmed naših vrstnikov. Koristoljubje pred prepričanji je nekaj, kar je ta pokvarjeni kapitalistični sistem vcepil v glave mnogoterih naših vrstnikov. Vrednota in morala sta na borzi pač izgubili veliko svoje vrednosti. Zato je poskrbal kapitalu. Medtem, ko nas pri gradnji robustne in avtonomne mladinske organizacije ovira tudi obstoječi birokratizem, skupaj z nevizionarskimi pogledi nekaterih posameznikov, ki na svojih funkcionarskih položajih ustrajajo že desetletja. Tovarišice in tovariši, na ta dan moramo obnoviti našo zavezanost borbi za socializem. Ne smemo biti zadovoljni z majhnimi koraki, temveč moramo biti odločni v svojem boju za pravičnost. Ne dovolimo, da nas kapitalistični sistemi zatirajo in izkoriščajo. Saj tako le izginjamo kot narod in ljudje. Ustrajajmo in borimo se za svet, kjer prevladujejo pravičnost, enakost in solidarnost. Smrt fašizmu! Žiga ni prišel sam, prišel je z njim podpredsednik. Kje je podpredsednik? Tukaj. Tukaj. Pa je prišel še predstavnik za naše območje,
evo ga tukaj, še se bomo srečali. Za enkrat pa, Žiga, res, hvala ti najveš.